Beh, Kosa Folk in dobrodošli v novi YouTube video. Po dolgem nov, res samo trening video, danes fokus z Leotom na SARMS. SARMS, ja. Rame, roke. Mar. Shoulders and arms. Čim bolj pokazati, da je Max širok kot svinja, da je zurjen prošut od Iparma. To snemamo tako dva dni potem, ko sem pojedel 11.000 kalorij, tako da imam še vedno vse tiste kalorije v sebi. Tako da danes bo brutalen pump, po mojem. Ja. Kaj je to modro? A ja, to je tega. Za one, ki ne vejo, jaz pa tri kompam in sem v deficitu konkretno. In moja moč je... Nije več. Okay. Tako da zdaj me bo Max mene vodil skozi trening. Tako, tako. Pre-workout, kot vedno, najboljši okus. Ti si ga že probal? Ne. Ajde zdaj, taste test, Leo taste test. Ker do zdaj smo rekli lemon lime number one. Kreatin uniči. Kreatin uniči? Ja. Res? Ja. A da ni mogoče preveč vode, čakaj da vidim. Ker moja ful se mi zdi redek. Ja, nisem dobro zmešal, to je res. Od Tora, od onega meni je boljše. Uni Tor, ki si ga imel zadnjič. Torej, boljše od lemon lima? Ja, boljše od lemon lima, to ja. Evo, tudi Leo potrjuje, da je to najboljši okus. Vse folk od Jim Beam supplementov, karkoli. Use code MAXPET za 5% popusta. I appreciate it and you support me. Kaj je bilo to? Danes bomo šli po mojem 4 vaje ramena. 4, ja, po mojem 4. 4 ramena. Kaj? 3 triceps. 3 biceps, 3 triceps. Ali 2-2. 4-2-2. Dobro, bomo šli. With the flow. V vsakem primeru pač 4 za ramena sigurno, danes velik fokus na ramena. Trenutno ima Leo isti split kot jaz. Ja. Torej push-pull legs in arm-out. To je fora, naprimer, zaradi tega imam jaz naprimer na push-workoutu, imam ful malo vaj za ramena. Skoraj nobeno, ki dela direktno za front. Torej jaz na push-workout delam samo lateral raise, samo lateral vaje. Dve lateral vaje in to je to. Ampak zato imamo shoulders and arms, na katerim damo res full fokusa na ramena. Tako da začnemo dumbbell, incline dumbbell press, ne? Incline dumbbell, na začetku to je main vaja za ramena, kjer je res treba ubiti. In potem bomo šli skozi. Spijemo pre-workout in začnemo z segrevanjem. Začnemo, Leo že naredil prvo. Gremo 3 segrevalne, kjer stopnjujemo težo do delovnih setov in potem imamo 2 delovna seta. Tako da na teh prvih vajah push je vedno tako v bistvu. Torej 3 segrevalne, stopnjevalne sete do 2 delovnih, kjer pridemo v bistvu na 6 do 8 ponovitev delovne. Tako da treba biti lahko. Come on.
Skratka, ste mogoče opazili, ko sem šel delati ta set, pač futbol po drugače in bolj počasi, bolj kontrolirano. Zakaj? Ker sem v deficitu. Jem 3000 kalorij, nimam nič hrane, sem na rekompu, imam približno 98 kil, to je 6 manj, kot sem imel na bulku. Tako se ful ne čutim močnega, ampak dvigujem intenziteto. Res imamo ne, negative dol, tudi počasne pozitive gor. Res kontroliramo tež, res probam čim bolj stiskati. In če ste v katu, če ste na katu, pa v deficitu, treba zmanjšati težo, večja intenziteta, pa daljši negativ in pač vse bolj kontrolirano. Še! Let's go! Še! Stiskaj! Ali to se idemo na latere reze, kot rečeno, bo delo razgledati malo različno, ker jaz delam vsako roko po sebi, torej jaz delam sede, unilateral, vsako roko po sebi, Leo pa dela na v bistvu obe roki skupaj, pač normalno kot je, ampak on dela naslonjeno na klopci. Tukaj v bistvu ni kaj kompliciranja pri latere reze, tudi lahko nekako uporabimo dve stopnjevalne sete za malo napumpati in potem gremo do dela v nekaj kilaže, ki pa večinoma pri latere reze ni tako visoka. Tako da mislim, da dva stopnjevalna seta sta čisto dovolj. Jaz imam delovno z devetkami delam, vsako roko po sebi. Evo vidite, tako se stopnjuje. Tako se pravilno stopnjuje letera reži. Začne z vani in potem greš do gore. Tako da Leo ne vem koliko ima delovno. Koliko imaš ti delovno? Kaj tri? Tri kile? Ne, en bil si seta, če ima. Ja, oziroma... Koliko imaš delovno plažu, to sem našel. Kilažo, osemke. Osemke, ja, jaz sem rekel devet. Tako da evo, to je prva vaja za lateral in potem bomo vedeli. Sigurno še ena vaja potem za lateral. Kot rečeno, tukaj začne gospod Leonardo, rear delts na pek deku, osebno za rear delt pač je to meni najboljši vaja. Vsak ima svoje to, kar mu paše, ampak jaz osebno tukaj res najboljše začutim. Je pač range of motion malo omejen, ampak za rear delt range of motion ne more biti niti tako širok, bi se rekel, tako obsežen. Tako da zdaj gremo to, tri working sete, nič kaj posebnega, samo res, da začutimo rear delte, da jih malo napumpamo in potem gremo še eno zadnjo vajo za ramena, torej še eno za lateral head, side delt.
concoction, squeeze of the real dirt. Torej, zadnja vaja za ramena, imamo lateral raises na kablu, tri working sete, tu imamo že dobro segrete in tukaj samo da ubijemo čisto do konca. Jaz sem že na redu prvega, zdaj ima level. Dovne, ki niste opazili, Max je lepo zorjen 9-mesečni pršut. Tu lahko vidimo njegove kvalitete, tu vse je ful. Je lepo napumpano z hranljivimi snovmi. 11 mesecev, ne? 11 mesecev, še boljše. To vse, to, kuda ne govorimo. Še 2 tedna. Pol se gre nazaj na bulk. Pol treba vsem pokazati, kdo je numero uno. Tam se pokaže, zdaj je nekaj se na 1000 kalorij, zdaj vzemte vse z peščico soli. To bomo rekli. Pol, ko bom bil en dober mesec na bulku, pol bo že bilo uno. Pizzerija. Leo bo postal zrjen pršut. Zdaj bo biceps ali prvi triceps? Kaj? Prvi triceps. Ok. Končali ramena, zdaj gremo na biceps, triceps. Zdaj samo za prvi dve vaji bomo super seteli. Torej, prvo vajo od tricepsa, celotno prvo vajo. Skupaj z vsemi segrevalnimi in delovnimi bomo super seteli z vsemi seti prve biceps vaje. Prvo triceps vajo bomo šli cable pushdowns in pa prvo vajo za biceps pa bomo šli dumbbell curls. Relaxare. Vse zaključi se. Maxo je big, to moraš vidjeti živo, big, vidiš, on je big, jaz sem trudno skinny bitch, tako da dol, ker sem skinny bitch, moram glavo dol, humble, počasno trenirati, koliko gremo spet na bulk, koliko se lahko spet korčim. Hahahaha.
Končali prvi dve vaj, kot rečeno, to je bil edini super set, tako da zdaj gremo na drugo vajo, triceps, in sicer single handed extension oziroma unilateral cable extension. Nič posebnega, tri delovne sete, vsaka roka po tri in to je druga vaj. Izvoli, gospod Leonardo, ok? Izvoli. Ja? Ja. Ja, ja. Ajde. Ajde. Glavni folk, konec s treningom, kako je bil trening? Ja, ne. Trening smo se zjebali na polno. Realno v redu. Pa jaz kot sem rekel, jaz sem dva dni nazaj imel tisti 11K challenge, tako da sem imel še full kalorij v sebi in je bil energijsko gledano full dobro. Ja, na story imam full kalorij v sebi. I wish. Stop the camp. Stop the camp. Tip ima 200 gramov skira v sebi. No? V descriptionu kot vedno imate Instagram in TikTok od Leota. Zdaj je postal aktiven na TikToku. Dela tudi full live, tako da opet je pričekirati Leota in njegov content. Napišite v komentarje, kateri trening bi radi videli skupaj z Leotom naslednjič. Ker predtem smo trenirali kaj skupaj? Quads and hams je bil zadnji trening, samo jaz sem ti. Tako da naslednjič verjetno ali nek push ali ja, nek je bil, pull. Ja. Je bil, ne? Je bil, ja. Tako da napišite push, pull ali pa chest and back. Eden izmed teh treh, kateri bi vas zanimalo, da naredimo naslednjič. Če si prišla do konca tega YouTube videa, v description pusti... Pršut. Pršut? Emoji od pršuta? Če obstaja slovo. Jo, ravno je. Obstaja me emoji. Od pršuta, dobra, ide od onega mesa, od neke govedine, neki sam. Da, pršiča. Samo da je pršut. Prašiča, ne govedine. Da vidimo prašiča. Koliko vas je, ki gledate video čisto do konca. V description, kot vedno folk, imate vse moje linke, Jim Beam, svoj brand, spletno stran, tako da apsolutno pričekirati. Leo ni optimalen danes glede energije. Nisem optimalen glede energije, pač to je deficit. Yeah. Ampak, ko torej, ste videli... Ajde, povedmo še malo zdaj o tem. Še dva tedna smo na re-kompu. A, re-komp, ja, sorry, pardon. In nekako probamo telo odpočiti od visokih kalorij in od pač unega hardcore treninga in vse skupaj. Trenutna kilaža? Približno 98,5. To nekako gre pač body fat gre dol, zdaj ga imam konkretno manj, če posebej okoli trbuha in okoli spodnjega pač hrbta. Težo sem pa kolikor toliko zadržal, tako da je kar v redu, pač ok, jaz sem ja, dobro, šest kil dol. Pač ko znižaš toliko kalorij, kot si jih ti znižal, je normalno, da gre dol. Ja, normalno. Zdaj v sedmih dveh tednih pač bomo še malo, bomo rekli, stisnili zobe. In potem, ko je konec teh dveh tednov, pa gremo spet na bulkič in bomo probali priti do ene 110 kg. Leo na 110 kg bo crazy. Do zdaj najviše koliko je bilo? 105, 106, 104. Ja, 104. Tako da 110 bo za Leo takr crazy. To bo full zanimivo. Off-season jaz proti... Ja, jaz ko bom shredded, bo Leo tako najbolj debel. Pač ravno. Tako da... In hmalo folk tudi velika novica, ki mislim, da nismo še rekli. Da lahko hmalo pričakujemo YouTube channel, Leo. Ja. Je res? Je res, ne? Jep. Mislim, da smo rekli vse folk, to je to od meni in Leota za ta trening video, workout video. Hvala vsem za podporo, hvala vsem za lajke, subscribe in se vidimo naslednjo sredo v 6 v novem YouTube videu.